Takole. Ja, kot pa je Gala omenila, imam pa že v studiju novega gosta. Govora bo o odbojki na Mivki, pridružil pa se mi je Tadej Boženk. Profesionalni igralec, lahko rečemo, in tudi trener odbojke na Mivki. Tadej, lepo pozdravljen v našem studiju. Pozdravljen. Tadej, dejva na začetku. Kako da si se sploh odločil ti za odbojko na Mivki? Kaj te je prepričalo in kdaj si sploh začel? To že kar gre nekaj let nazaj. Zdaj iz prve, če poštudiram, ne vem, vse enih 15, kar, a ne, smo začeli čist doma na Koroškem, na enem majhnem igrišču, kjer smo se dobivali s fanti. Sploh še nismo vedeli točno točnih pravil, kako ta odbojka na Mivki poteka. Vsi smo bili iz dvoranske odbojke, potem pa te lokalne fante, ki so bili majčkem starejši od nas, smo videli, kako oni dobro zabijajo, kako je ta šport mogoč. Mečken drugačen, poseben, se razlikuje od dvoranske odbojke. No in tu mislim, da je zrasla ta ljubezen, ko pač zelo rad imam naravo. In tu mislim, da se je vse skupaj povezalo. Odbojka, narava, evo, odbojka na Mivki, ki se igra zunaj, na soncu, vetru, evo. Ja, ampak zanimivo, takrat odbojka na Mivki ni bila niti tako popularna, igrišča so bila bolj redka, zdaj pa lahko rečemo, da je to eden najhitreje rastočih športov. A ne? Res je. Takrat je bilo tak, na Koroškem sem videl, da smo kar imeli neko svojo ligo. Koroška liga se je imenovala takrat celo eni 6 turnirjev, mislim, da je bilo. In to smo mi, mali mulci, takrat igrali, gledali. Tudi Tine Urnaut je igral na tej ligi. Ko pa res je bila neka popestritev in od tam mislim, da je vse skupaj šlo pol res mečken gora. Ne? Potem pa tudi smo prišli malo starejši v Ljubljano, smo začeli trenirati. In tako si rekel, ne, v zadnjih 4 letih, 5 je pa ta odbojka na Mivki naredila res nek preskok. Mislim, da tudi na rekreativnem nivoju poznajo jo. Vsak rekreativsko mečken se spozna na šport. Že ve, kaj je odbojka na Mivki, pozna ta osnovna pravila in mislim, da zelo radi igrajo odbojko na Mivki. No, za naše gledalke in gledalce, ki mogoče ne vejo še toliko razlik med dvoransko in odbojko na Mivki, da mogoče samo malce opiševa na hitro, kaj je drugače, poleg tega, da smo zunaj na Mivki? Ne. Prvo igrata 2-2, si čisto po pravilih igrata 2-2, ni nič narobe, če se dobite s prijatelji, pa vas je tudi 4 na eni strani, pa na drugi važno, da se imate fajn, da igrate. Žoga je mečken drugačna, v dvoranski odbojki nimamo teh zunanjih vplivov, vetra, tudi dežja, sonce nas moti, a ne, ko igramo recimo. A ne. To so neke osnove. Igrišče je za meter ožje, pa za meter krajše, tako da je mogoče tudi mečken lažje pobirati žoge po polju in dobimo skupaj malo več igre. To je pa to, no, kar se tiče podaje, to so pa že pol te tehnične zadeve, ko pa mislim, da niso to pomembne za to, da uživaš in da se imaš fajn. Ja, jaz sem zadnjič igral eden izmed teh pravil, ki mi tudi ni bil čisto jasen, da ne smeš na drugo ali kako s prsti čezdati, ne? Da tako, moraš odbiti. Ne? Tako, zdaj, če gremo spet na profesionalni nivo, tudi to je zdaj po novem že dovoljeno. Aha. S tem, da mora biti ta izmed zelo lep, preko ramena, brez rotacije, brez dvojnega dotika v dlaneh. Tudi to se počasi spreminja, postaja vse bolj atraktivno. In tako da tisti malo bolj tehnični igralci tudi to že lahko s prsti dajo preko. Drugač pa v rekreativnem nivoju pa mislim, da se boljš postaviti pravilo, ne smemo dajati s prsti, če s prsti samo podajamo, torej z zgornjim odbojem samo podajamo, torej drugi stik je lahko podaj, ostalo pa udarec ali pa spodnji odboj. Ja, ena izmed prednosti, ne, tudi med korono je, da je to nekontaktni šport, poleg tega je pa izredno, lahko rečemo, dinamičen, zabaven, atraktiven pogosto in tudi se mi zdi, marsikateri šport, če smo povsem začetniki, imamo res težave. Tukaj pa lahko tudi začetniki nekako imamo čisto eno konkretno igro. A ne? To je ena izmed prednosti športa, bi rekel, da je tako. No? Tako se popolnoma strinjam. Res je, odbojka na Mivki je
ko pogledamo, mogoče zahteven, ampak ko se ga lotimo, ko stopiš na igrišče, mislim, da kar gre vsak, mislim, da zna tisto žogo odbiti. Če imaš na drugi strani, mislim, zraven sebe še soigralca, ki je isto, rečemo, sposoben, se zna premikati, kakorkoli to znamo vsi. In potem kar naenkrat ta igra steče in začneš v tem uživati. Mislim, da pol samo nadaljuješ, več ko igraš, mislim, da dost hitro dojemljiva je ta odbojka na mivki in dost hitro lahko dvigneš nivo, sploh, če si, da imaš željo potem napredko. Ne. O Ljubljani imamo kar nekaj igrišč, čut nova nekako raste, v kjera so tista najbolj priljubljena, kamor Ljubljančani radi zahajajo? Ja, trenutno mislim, da v Črnučah, torej športni park Ludus in pa na Šentvidu, sta res te dve lokacije, ki pa mislim, da sta zelo zasedeni, zelo obiskani. Dobra igrišča so z kvalitetno mivko, torej to, ko rečem kvalitetno, mislim s tem, da ni trda, da tudi če padeš po tleh, si nič ne odregneš. In, ja, tudi imamo, za pozim imamo tudi dvorano pokrito v Črnučah, to, ko sem rekel, športni park Ludus, ki je pa znotraj so tega, so štiri igrišča, tudi če je zunaj sneg, lahko pridete v Ludus pogledati res lep objekt, ker boste tudi sred zime lahko uživali te poletne ja, športe. Peščine, plaže, ne? Tako. Ser ni najbolj zaželeno, da pridemo tja ležati, ampak tudi športanje na mivki ti da nek res poseben občutek. No, ti v bistvu si profesionalni igralec, vsaj bil nekako, zdaj si pa se malce bolj v trenerske vode podal, kako bi opisal svojo športno pot? Pa moja športna pot je bila kar zanimiva. Skupaj se je začelo v dvoranski odbojki, ko sem rekel, potem pa smo šli na odbojko na mivki, malo kombinirali čez poletje odbojka na mivki, čez zimo dvoranska odbojka. Potem pa ugotoviš, da ti pač tisto, kaj je bolj pri srcu, se tiste držiš, ne, in to je bila odbojka na mivki in začneš trenirati. Evo, tukaj smo pa šli pol, tako je recimo po rezultatih, ne, ko si nekaj želiš, strmiš za tem, da to osvojiš in potem te to samo pelje na vzgor in na koncu prideš, evo, do trenerske vloge, ki sem zelo vesel, da imam to priložnost, da radi pridajo te mlajši pari do mene, me vprašajo za nasvet in vse skupaj se je tako začelo, da smo postavili neko šolo, kjer me lažje najdejo, lažje dostopajo do mene, tudi do moje žene, ki je isto trenerka v tej šoli. In mislim, da se je to res lepo prijelo med tekmovalnimi pari, tudi pri rekreativcih. Tudi tule gremo, ne. Se pravi, nekako, če šport imaš res rad, potem pridejo tudi rezultati in tudi rezultati ne samo v rezultatskem smislu kot športnik, ampak tudi rezultati v trenerskem smislu. Tadej prav kmalo se spet vrnemo, še kar precej vprašanje imamo odbojki na mivki, res je tak zanimiv šport, ampak čisto na kratko bomo skočili v glase, potem pa spet pridemo nazaj v studio, ne hodite daleč, se gledamo. Lep pozdrav, že smo nazaj, govora pa je o odbojki na mivki, tukaj le ob meni Tadej Boženk, trener slovenske reprezentance odbojki na mivki, tudi sam odbojkaš. Tadej, kako sploh zgleda to trenerstvo, pa kako zgleda reprezentanca? Ne? To je sicer ekipni šport, ampak sta samo dva športnika na igrišču. Kako izgledajo predstave in kako sploh zgleda slovenska reprezentanca? Prvo imamo moško, pa žensko, a ne? V reprezentanci se pač povabi najboljše pare v Sloveniji, torej najboljše posameznike. Potem se vse skupaj sestavi na treningu, postavimo neke treninge, da vidimo samo kvaliteto posameznikov. Potem pa zberemo tek po parih, kdo mogoče najbolj skupaj spada. Ne? Trenutno tega v Sloveniji še nismo počeli, je vse bolj novo, tako da že obstoječe pare treniramo, vidimo kvaliteto in to je to. No, zdaj je takle, slovenska reprezentanca je sestavljena iz dveh parov. Torej, ko se borimo za olimpijske igre, kvalifikacije za olimpijske igre, sta dve ekipi, dve moški, dve ženski. Skupaj morajo premagati drugo reprezentanco. In na koncu so tri tekme, oziroma dve tekme. Moraš dobiti dve, da greš naslednji krok. Če prva ekipa zgubi, mora druga zmagati in potem je zlata tekma. In se lahko spet znotraj te reprezentance pomešajo pari
in postavimo za tretjo tekmo čist en čist drug par. Tako. Zanimivo. In pol tista tekma, ko se zmaga, evo, gremo gor spet. In spet gremo od začetka. Osnovni par, cek, cek. Lahko pa čist iz prvega para postiš, da nič ne mešamo. Ne? In recimo, če pridemo na olimpijske igre, to pomeni, da bojo na olimpijske igre prišli štirje parje, potem samo dva? Ne, na olimpijske igre pa pride samo en par. Samo en? Samo en par iz moške, torej samo en. Zdaj tekmujemo po dve, a ne? Torej dve ekipi, potem pa, če se mi uvrstimo na olimpijske igre, gre samo en par, torej samo en par na reprezentanco. Aha, en moški in en ženski. Tako, tako, ja. tako. Ampak v vsakem primeru pa, če gremo, gremo moški in ženski, ne ločeno. Ne, ločeno. Ženske tekmujejo zase, moški tekmujejo zase. To razumem, ampak ne morejo iti pa samo moški na olimpijske lahko, ženske pa ne. Lahko, lahko, ampak, lahko. Lahko, to je čisto ločeno. Reprezentanca za ženske odbojke na mivki je čist drugo. Pa zdaj razumem. Ampak dva moška. Tudi potekajo tekmovanje. Tako, tako, tako. V redu, zdaj sem se pa malce zapletil. Ja, dobro, no, super. Kako pa, ki pa smo sploh Slovenci in kako potekajo zdaj kvalifikacije za olimpijske igre? Verjamem, da gre za Tokio, ne? Tako, gre za Tokio. Trenutno smo se Slovenci vrstili prvič v zgodovini Slovenije, ne? V tretji krog, torej zadnji krog kvalifikacij za olimpijske igre, kar je res, zelo sem ponosen, da sem del tega vesel za fante in za punce v obe dve reprezentanci. Tako da imamo 20, oziroma 23.6. gremo v Haag, kjer je ta finalni del 16 ekip in samo eden prvi se vrsti, zelo prva reprezentanca se vrsti v Tokio in tako smo rekli že prej, reprezentanca je sestavljena iz dveh ekip, ampak samo ena bo nastopila na olimpijskih igrah. Ja, potem pa je zdaj res en tak čas verjetno trdega dela, treningov, priprav. Kakšne zasedbe pa imamo Slovenci, kdo vse je v naši reprezentanci? Mislim, da najbolj poznana sta Jan Pokršnik in Nejc Zemljak, potem pa še Daniel Pokršnik in pa Črtomir Bošnjak. Mm-hmm. To je pri moških, kar se tiče članske selekcije. Pri puncah imamo pa Tjaša Kotnik, Tajda Lošin, Nina Lošin pa Špela Morgan. Tukaj imamo še tretji par, ki sta Kregar Klara in pa Tjaša Jančar. Mi imamo tri pare, pri moških žal samo dva. Vedno lahko menjaš, a ne? Vedno lahko, tako da nikoli nisi nimaš tega mesta v reprezentanci. A ne? Torej, ves čas želimo, da se fantje oziroma punce. Dokazujejo. Tako, tako. Kako pomembna je pa tukaj kemija? Ne? Verjetno, če ste samo dve osebi, morate res se dobro čutiti med sabo, biti povezani in se dobro poznati. Ja, jaz res tukaj sem zmeraj gledal, da se res dobro razumeš z soigralcem. Nisem maral, ko sem sam igral, nisem maral, da mama kakršenkoli konflikt, rad sem imel stvari rešene. Vedela smo drugi, kot da smo brata, ne moreš drugače, ker ne gre, ker če je mal konflikta, mal jeze, ne gre na koncu. Se vidi na tako, igrišču. Takoj se vidi na igrišču. Tako. A pa potem se te pari, ki so se dosti tudi družijo v privatnem času? Od začetka vsak se zelo druži. Aha. Potem pa, ko prvo leto mine drugo, pa že ugotoviš, da je bolj, da smo samo na treningih bolj skupaj, se bolj razumemo, ko pa, če smo že cel teden se skozi gledamo. Ja, to pa verjamem, da se nekako se ljudje bolje zastopimo potem, če nismo res non-stop skupaj. Kako pa poteka samo delovanje v klubih? Koliko klubov imamo Slovenci, ki se lahko mladi upišejo na treninge odbojke na mivki? Tako, v Ljubljani imamo, mislim, da 3-4 klube. Zdaj zaenkrat je tak povezano še, če si dvoranski odbojka, je sigurno še nek klub v istem okolišu za odbojko na mivki. Žal deluje samo odbojka na mivki zaenkrat, teh klubih samo poletje. Jaz se zelo trudim, da bi to spremenili, da se poveže tudi preko zime v dvorani, ko imamo to možnost. Ne? Drugače pa mislim, da v Sloveniji imamo vsaj 10 klubov, kjer se lahko otroci oziroma tudi starejši upišejo ta klub, vsi imamo dobre trenerje, tako da mislim, da več kot dovolj možnosti za upis v odbojko na mivki in če le imate željo, da naredite ta prvi korak, grete sprobati to odbojko na mivki, skor sem siguran, da vam bo všeč. Kdaj pa je primeren sploh čas za otroke, da začnejo z odbojko na mivki? Takoj recimo 12-13 let, ko že malo razumejo, da je žoga, da moraš žogo odbiti, da znajo ujeti žogo, pa važno, da se zabavajo. Ne? In
To je kar nekaj. To je glavno, sploh recimo pri rekreativcih pa res. Tudi sam lahko opažam, imam kakšnih 100 metrov od doma, imam igrišče in kadarkoli gre mimo vedno zasedeno, sem pa tja, sem tudi jaz šel, ampak je bilo treba res rezervirati že kakšen par dni prej in to je verjetno trend tudi po Sloveniji. Imate plan, morda, kaj veš, se gradijo nova igrišča, kako je s tem? Ja, veliko se govori o tem, da se bodo gradila tudi dvorane še. A ne? Zdaj imamo trenutno v Sloveniji samo eno in ta je v Ljubljani v Črnučah. Jaz si res srčno upam, da bi mogoče vsaj še ena bila v okolici Ljubljane, potem pa še naprej, ki je po Sloveniji. Drugače pa ja, nova igrišča pač, to je dosti tak odbojka na mivki, ko sem rekla prej, raste. Ne? In ko si sam ugotovil, ni več tog prostora, sploh popovdneve, da bi igral. In potem se najde društvo, se postavi dve igrišči in evo, že imamo spet. In tako se to se zdaj gradi na nek način in upam, da bo čim več teh organiziranih klubov, ki pač bi postavili svoje igrišča nova, pa da bomo imeli kaj trenirati. A pa bi rekel, da je ravno to, da je odbojka na mivki olimpijski šport tudi nekak pripomore k popularnosti samega športa pri treningih recimo? Pa se strinjam, mislim, želja vsakega športnika, mislim tudi, da vsakega mladega športnika je nastop na olimpijskih igrah. Zdaj pa, če je tvoj šport na olimpijskih igrah, normalno, seveda, že je toliko večja motivacija. Če že pogledamo, če športa ni na olimpijskih igrah, ne, nimamo toliko, ne, te želje, ker toliko sem gledam na sebe. Tako da mislim, da to kar pripomore. No. Za čist razvoj v Sloveniji, za odbojko na mivki, pa mislim, da je kar kongresni trg naredil svoje, ki imamo svetovno serijo. Veliko ljudi takrat res zanima odbojka na mivki in tudi sam opazim, da po tistem turnirju je veliko več zanimanja staršev, otrok za treninge, za treninge odbojke na mivki. Imate kakšna mednarodna velika tekmovanja tudi v prihodnosti, katera so v kratkem planirana tukaj blizu nas? Tukaj blizu nas je Ljubljana, ki je, mislim, da prvi vikend v avgustu. Pred tem en teden je državno prvenstvo v Kranju. Upam, da bo še kakšen turnir te srednjega kakovostnega razreda, da rečem, da ni glih svetovna serija, ker vemo, da to je določen strošek organizacije, kakaj te mednarodne srednje evropske prvenstva. Mislim, da je v Avstriji. Dosti je, Avstrijci imajo zelo močno odbojko na mivki in veliko naših parov se zapelje čez mejo in odigrajo gor te tekme. Tako da, tukaj v Sloveniji, pa kot sem rekel, Ljubljana res naredi tisto svoj kongresni trg, neko vzdušje dvigne in... No, poleg tega, da se sam malo vrneva nazaj v Hagu, so te v bistvu kvalifikacije za olimpijske igre. Kdaj točno so in a se da to kje spremljati? Točno so 23. do 26. 6. Vse je prenos na YouTube-u, vse tekme bodo uživo. Tako da, če samo upišete finale, kvalifikacijski turnir, olimpijske igre Tokio, boste našli tam link, povezav, kliknete in bo vse tekme. Se pa mislim, da bo zelo dobro za spremljati, ker so naredili posebej tako veliko areno. Mislim, da so prvo naredili na svetu, ki lahko so tri nastropja in spremljate iz dosti neposredne bližine. A ne, ni tribuna narejta nazaj, ampak je narejta na vzgor. Teda prijete in gledate vzgor na vzdol. Res lepo. Zanimiv. Ja, potem pa le spremljajte in navijajte za naše ase. Torej, držimo pesti. Vso srečo na tem kvalifikacijskem turnirju. Bi bilo verjetno to prvič za Slovence, da bi se vrstili na olimpijske igre, če bi nam uspelo. Ne? Tako je. Ja, to bi bilo res ena taka prelomnica. Ne? In želimo vam vse dobro na tem turnirju, no, da res pokažete zobe. Hvala lepa. Čisto za konec, tadej še eno malce neprijetno vprašanje mogoče. Okay. Dej mi povej, kako lahko odbojkaši in odbojkašice zmeri izgledate tako fajn? Kaj je skrivnost? Pa mislim, da tu je res, tako smo rekli, vročina, mivka, teže gibanje, poskoki in veliko odrekanja, če gremo za profesionalni šport. Mislim, da tukaj se vse skupaj poveže. Pa na koncu tudi, ko pride ljudje gledati, večino smo zgoraj brez, pa punce so še mečken bolj pomankljivo oblečene in le moraš se truditi. Ja, jaz mislim, da tja pride, zaide tudi marsikdo, ki ga šport ne zanima toliko, pa res v bistvu...
Je fajn za pogledati, no, to lahko kar povem. Tadej, še enkrat, hvala za tvoj čas, vso srečo na turnirju na Nizozemskem in mi bomo stiskali pesti za vas. Super, hvala lepa. Takole, malce pobliže smo spoznali odbojko na Mivki, sedaj pa je čas, da gremo na hitro v oglase, potem pa se spet vrnemo tukaj iz studija Figovec. Se gledamo.